Tako bodo na fotografiji sistematično zabeležene malo manj, predvsem pa vsakdanje zgodbe, ki jih danes morda niti ne opazimo in gredo mimo nas. Skazalo se je, da skozi leta, tako strokovnega kot laičnega kroga, se pomankanje pač nekih strokovnega gradiva, ki sicer mogoče trenutno se kratkoročno ne vidi efekt, ampak dolgoročno pa je zelo veliko pomankanje recimo nekega fotografskega gradiva v dogajanju v Novem mestu. Evropska prestolnica kulture je ponudila, v Zgodovinskem arhivu Ljubljana in njegovi novomeški enoti pa so zgrabili priložnost in k sodelovanju povabili novomeškega fotografa Boštjana Puclja. To bo tako eden od projektov, ki bodo mestu ostali tudi po končanem EPK-ju. V tem smislu se potem tudi vidi vrednost tega projekta. Ne? Kratkoročno mogoče ni tako zanimiv, kot recimo za 10-20 let kasneje. V tem projektu vidi dodaten izziv ter motivacijo za iskanje novih priložnosti, ki lahko pripovedujejo z izrazno močjo fotografije in jih sploh ne dojamemo kot posebnost. Recimo lansko leto je mestna občina obnovila, se mi zdi, skoraj celotno tale infrastrukturo javne razsvetljave. Ne? In lansko se bo najbolj še čez par let izkazalo, da nimamo sploh recimo kakšnih posebnih fotografij na to temo, ne? Ker bi lahko recimo kdaj uporabili recimo ne vem, čez leta za kakšne razstave, za kakšne publikacije. Tako bo lahko vsak posameznik po določeni metodologiji našel fotografijo oziroma motiv, ki jo bo iskal.